Stop! Prednost ima življenje. Pravila, ki veljajo na nivojskih prehodih ceste preko železniške proge. Na nivojskih prehodih ceste preko železniške proge veljajo posebna prometna pravila, ki bi jih moral poznati in upoštevati vsak udeleženec v prometu. Žal pa se na železniških tirih nesreče še vedno dogajajo. Zato želimo tako s poostrenimi nadzori kot ozaveščanjem prometnih udeležencev izboljšati prometno varnost in zmanjšati število nesreč. Pri nesrečah na nivojskih prehodih ceste čez železniško progo policisti ugotavljamo, da so prisotni različni dejavniki, ki dodatno prispevajo k nepremišljenemu ali objestnemu ravnanju voznikov, od megle in slabega vremena do sončne bleščavosti, ki zmanjšujejo preglednost. Ob zmanjšani vidljivosti so posebej nevarni prehodi brez zapornic ali brez svetlobnih znakov. Nevarno je tudi preveč rutinsko prehajanje tirov, kar še zlasti velja za lokalne prebivalce. Žalostno pa je, da se neumnosti dogajajo tudi na prehodih, ki so pravilno zavarovani s svetlobnimi signali, s polzapornicami ali celo z zapornicami. V takšnem primeru ni za ravnanje voznikov nobenega opravičila, še posebej, če kljub prepovedi zapeljejo čez tire. Največkrat vozniki polzapornico obvozijo, pri spuščajočih zapornicah pa pritisnejo na plin in zapeljejo pod njimi, speljujejo pri dvigajočih se ali že dvignjenih zapornicah, ko svetlobna prometna signalizacija prehod še vedno prepoveduje in podobno. Zato policisti opozarjamo na naslednja pravila. Vlak ima prednost pred vsemi ostalimi vozili. Enako velja tudi za druga vozila, ki se premikajo po tirih. Zavorna pot vlaka je namreč dolga. Medtem ko se lahko v cestnem križišču izsiljevanje prednosti konča brez hujših posledic, pa je izsiljevanje na nivojskih prehodih ceste čez železniško progo smrtno nevarno. Vlak, ki trči v vozilo, se namreč velikokrat ustavi šele po več 100 metrih. Voznik se mora prehodu približevati previdno in tako, da lahko varno ustavi pred prehodom. Pred prehodom se mora udeleženec cestnega prometa ustaviti, ko svetlobni znaki naznanjajo prihod vlaka oziroma da se bodo zapornice ali polzapornice začele spuščati. Ko se zapornice ali polzapornice spuščajo ali so že spuščene. Ko ustavlja promet pooblaščeni železniški delavec s predpisanim znakom. Na nezavarovanem prehodu pa tudi, ko se prehodu približuje vlak, čeprav udeleženec cestnega prometa na to ni posebej opozorjen. Progo sme prečkati, šele ko se prepriča, da se prehodu ne približuje vlak. Prepovedana je vzvratna vožnja na prehodu ceste čez železniško progo. Voznik ne sme prehitevati ali začeti prehitevati drugega vozila, razen enoslednega vozila na prehodu ceste čez železniško progo. Prepovedana sta ustavitev in parkiranje na prehodu ceste čez železniško progo in na razdalji manj kot 15 metrov od najbližje železniške tirnice. Če vozilo obstane na železniški progi, ga mora voznik takoj odstraniti.
Če tega ne more storiti, mora nemudoma obvestiti center za obveščanje ali policijo. Če vodi cesta ob železniški progi, je ob srečevanju z vlakom predpisana uporaba zasenčenih žarometov. Vožnja z žarometi z dolgim snopom je prepovedana.